Lep in prijazen dan želim iz Ljubljane. Natančno nahajam se v muzejski četrti Ljubljani. Nedavno sem bil v Dunaju ali pa na Dunaju in si tam ogledal muzejsko četrt, ki si v bližini nekdanjih palač Hofburg. No, tukaj pa vidite, kako je v tem delu Ljubljane, kjer se nahajajo naši muzej, in sicer vidite kar tri. Muzej moderne umetnosti, tamle naravnost, ta bel. Tule je Narodni muzej Slovenije. In tukaj vidite Slovenski etnografski muzej. Nikakršnega dogajanja, ne prav prijazno urejeno okolje, kar nikogar ne moti. A tamle vidim fantička, ki se žoga, in tule naravnost je zanimiv objekt, kjer se nahajajo naše znamenite nevladne organizacije. Vidite, tako je tukaj v Ljubljani in bistveno drugače seveda v avstrijski prestolnici, kjer vedo, kaj pomeni muzejska četrt in čemu in komu je namenjena. Kot kaže, je ta namenjena letištim, ki jo vzdržujejo in plačujejo, in to iz obveznih dajatev. Medtem ko na Dunaju poskušajo še zraven nekaj zaslužiti. Tako pač je, ko v bistvu kulturi ne mogočiš, da zaživi, ampak da životari. Lepo se imejte in lep dan vam želim iz muzejske četrti Ljubljani.